Naša babica je zobe izgubila tiste... A ja, kaj že? Da bi našla jih, je hišo obrnila, za njih se daje štiri penzije. Tistemu, ki najde jih, je eno obljubila je. Evo, evo, evo. Evo. Tko, bravo. To podjetje je tako odlično, kot je naš petje. Tako tako mat, odlično. Ne, odlično leto za VBO. Tudi VBO je podjetje, eno podjetje nasmejanih, pozitivnih ljudi, za prvo skrbi, pustimo, za drugo pa koronavirus, ne, tako da imamo. Odlično leto za ravnanje zob, ki je bilo, a veš, COVID, ljudje so doma, ogromno družinskega nasilja in zobi kar naenkrat niso več ravni. Tako. In pol si daš lepo ta aparat noter in glej ga zlomka, prideš domov in tvoj partner reče, le kaj malo zaščita za zobe in te še enkrat. In še ena nova runda spet. Še ena nova runda. Recimo, oni imajo tukaj zaposlenega Sašota, enega Sašo, ne bomo govorili o primkih, nič. Ampak ga lahko vidite na slikah. Ampak on letos ni rabo niti enega razbit, ker so se itak sami. Kaj drugače on hod po ulici, pa samo, kaj si ti rekel, bum, le ga. On tri rab za plačo, četrti je že dobiček. Ja, to je profit, čisti profit, ne. In si videl, včasih se je železnimi zobmi tudi dalo dobiti tipa bobnarja. Ampak zdaj vemo, koliko je bobnar vreden v rok skupini, če more, mu ostane samo bejba železnim aparatom. Ne? Ti pa tudi dosti pove to v bobnarjih, ne? Ker bobnar sam da vidi, da je nekaj železje in nekaj reče, moram po njemu z nečem toč. Ja, reči nelce, ne? In kaj vidi iz obrca, kaj vidi bobnarja? Reče, o, katastrofa, zobotrebs. A ne? Ko, da, dol se. Ko, mislim, ja, ne, pusmo, ne, pusmo, a ne, pusmo. Ampak. Je tako, lej, jaz sem preizkusil zobne aparate, takšne in drugačne, jaz sem nosil onega, ki se ga daš pod noč noter, parkrat se ga skoraj pogoltno, ampak tak se navadiš na življenje v Hollywoodu. Ampak je še nekaj, a veš, ta zobni aparat je ljubezensko življenje dosti bolj enostavno, ne? Jaz imam punce, ki ima navaden zobni aparat in odkar imam, moram reči, da sem se sam začel od spode brit, ker da ga če je tako vse popula. Boli, lej, ja. To je kaj ena balirka. Ne? Ka balirka, ja. Vse popula. Ampak tudi znani Slovenci nosijo aparat ta, prav ta, ne? Ja. Nema je to povedal Tin Vodopivec. Tin Vodopivec je rekel, tako mi je lepo zobe poravnalo, škoda, ker ni enega aparata, ki bi ravnal tudi hrbtenico. Ne? Ampak se on ima hrbtenice, ne? Ja, tako da se mi, ko je po, bi veš, da to bi že kozmodi ste popravo. In je rekel, da tudi pri fafanju je odlično, ne? Ampak ne, da bi on je prav del in je rekel, da se da. Ampak, čeprav še vedno ni na RTV, ne? Enkrat mu to ni ratalo, ampak to se pa... Jaz sem šel enkrat na koleno in glej me. Glej, smo danes, ne? Jaz sem bil na vseh televizijah. In je tako, ne, bom rekel, zanimivo je, zato, ker imaš ti navaden zobni aparat, ga ljudje vidi in reče, joj, kaj imaš pa to, ne? Tračence. Tračence, ne? Ker jaz sem šel recimo z moje na plesne vaje, ker to se ona spomna, noben deda ne gre na plesne, in priješ ti tja in vidiš deset tipov, ki se gleda, kda sem jaz temu le srani, rekel ja. In bolj ugotoviš, da ne veš. Ampak na vsakih plesnih je en par, ki je lepši od drugih. Nikoli nisi ti, a je res? Ne. Nikoli. Žal. In pol gledaš ti to punce, ki je najlepša in tvoje tep reče, kaj ti njo gledaš? In ti pogledaš svoje in rečeš, kaj tep ni jasno? In rečeš, poglej, ti si dala zobni aparat te tračence za 5 jur, poglej, kaj si je ona zrihtala za 2,5. To bo obstalo, zobe bo išli ven, ne? To je res, pa je res. Investicije. Še prav zob je kot baba v resnici, ne? Tako. Ja, je boli. Dostane, ja? Pa slej, ko prej moraš vam fukant, ne? Ja, in ja. Je pa, najboljši zob je pa mrtv zob, ne? No. Čeprav kot, ne, čeprav ne, čeprav ne, čeprav ne, čeprav ne, ni to resno. Je pa nekaj, kar še morate videti, še posebej dedi, ki ste malo starejši, če imate ženske, ki so nad 20, recimo, pa bi radi ohranili, da ta vides mlajše punce je sam lepo ta aparat, až govorim kar naenkrat. Poglejo najstnico. Poglejo najstnico, ni več, ne rabiš liftinga. Jaz sem bil leto že dvakrat na policiji na zagovoru. Res? Ja, ker je imela punca ta vaš aparat in nisem videl. In nisem vedel, da ni polnoletna punca. Recimo, to je en slab znak, čeprav ne. Neverjetne številke za VBO letos. Neverjetne številke, kljub temu, da so maske in nasmeh sploh ni pomemben. Ker samo pomeni, da ne vem, kdo vam dela statistiko, najbrž ta isti model, ki dela SDS. Vsi mislim, ne vem, pustimo. Ja, nasmejani so vsi, no. ja, tako da, kaj, smo že... Moramo iti naprej na judo. Na judo gremo. Na judo gremo. Naslednja je Tina Trstenjak pride, ampak mi se z nje ne bomo šali. Zato, ker vemo, kako ona obvlada. Ne, olimpika, svetovna prvakinja. Tina, ona ne bo doživela nasilja.
ona ga bo prej dala. Tako, to govorimo o kjeri Tini? Trstenjak. A jaz mislim o Tini Maze. Ne, ker ona tipa zlomno. To se pa smuka, pa samo ona. Tam si pa tiho, tam ne dihaš, ne? Ja, dihaš, ja. Ne, ker Tina ti dvakrat potapkaš, pa spusti. Ne? In se ti nasmije na koncu in če, haha, mrtv si. Ja, tako da se bo. Nekaj sem del še reči. Kaj si hodil reči? Pustmo, bomo pol bolj. Pol. VBO zakon ste. Hvala vam za vse. Zaradi vas je moj nasmeh še lepši in zaradi vas sem letos ob prejemu zlate medalje se svojim nasmehom še bolj sijala. Hvala.